Gospod minister, so tudi po vašem odločitvi postopali pravilno? Tudi minister ne ocenjuje zakonitosti postopkov, ki se upravljajo v drugih organih. Lahko pa rečem samo eno stvar. Policija je v tem primeru primerjala asistence, ne samo tukaj, tudi v vseh drugih podobnih primerih. Tisti zadnji organ, ki ga potem, ali pa tista zadnja služba, tisti ljudje, ki jih potem v medijih lahko prikažete, ko upravljajo neka, recimo temu, nasilna dejanja. V tem primeru so jih pač odnašali. Vedeti pa je potrebno, da je cel postopek pred tem, ki se je začel zdavnaj že na sodišču. In policija opravi zgolj finalno delo po nalogu sodišča. So opravili tako, kot je treba? Jaz mislim, da, ker sicer me danes ne bilo tukaj, pa še veliko krat me boste videli. Ne samo tukaj, namreč sem na stališču, da je potrebno takrat, ko se jasno oceni, da gre za zakonito opravljeno delo, prid pred te ljudi, se z njimi pogovoriti in tako naprej. Pred 20 leti smo lahko v podobnih primerih, ko je nekdo nalogo opravil recimo dobro ali da je, bom rekel, opravil nekatere stvari res nadpoprečijo prijetje nekih vlomilcev ali kaj podobnega. Pred 20 leti smo lahko s takratnim ministrom Bavčarjem takole eno plačo, ne, recimo, prišla na policijsko postajo in jo dodelila policistom. Danes mu ne moremo dati nič, razen hvala lepa. In to je moja dolžnost, da naredim vse to. Kaj ste povedali danes policistom tu? Preprosto smo izmenjali mnenja, kako je to potekalo tukaj, kako je asistenca potekala, kako in seveda s kakimi težavami se srečujejo, tudi sicer pri vsakodnevnem delu, od opreme, avtomobilov in tako dalje. Skratka, meni izjemno veliko pomeni stik z policisti, ki delajo na terenu. Ti so najmočnejši in najpomembnejši del te verige, policijske verige, če bi temu tako rekel. Gospod minister, policisti Litijski delajo pravzaprav v nemogočih razmerah, kot vidite prostorskih. Je možnost, da bo država v bližnji prihodnosti se prav uredila neke prostore normalne, bi rekel, za nemoteno delo? Poglejte, tukaj za Litijo vam težko rečem. Podobnih problemov je v celi Sloveniji ogromno. Treba povedati nekaj, da bo država letos na celi črti, pomeni pri vseh javnih uslužbencih in pri vseh stroških, ki jih ima država na tem področju, morala varčevati. To veste, v tem trenutku potekajo pogajanja o rebalansih proračuna, težko je danes govoriti, kaj je kdo dobil ali kaj je izgubil, ker ni ničesar še znanega v tej fazi. Pogovori tečejo, jaz bom naredil vse, da vsaj, kar se tiče policijske opreme, dobimo toliko, da bomo lahko normalno opravljali naloge. Hvala lepa.